Serum bi svetovala prav vsakemu, ki išče kvaliteten izdelek proti gubam in si želi, da bi bila koža videti polnejša in bolj čvrsta. Ta serum nadomesti vso hialuronsko kislino, ki jo izgubimo iz povrhnjice tekom dneva. Kot farmacevtki se mi zdi zelo pomembno, da svetujem izdelek, ki je hkrati učinkovit pa vendar nežen do kože. Res je, da serum vsebuje visoke koncentracije učinkovin, vendar ne vsebuje dišav in alkoholov, ki bi dodatno dražile kožo. Je tudi oftalmološko in dermatološko preizkušen, kar se mi zdi zelo pomembno, saj ga lažje svetujem, ker se lahko nanaša tudi na področje okoli oči, kjer so pa gubice najprej vidne.